Danes v novicah med drugim praznujemo dan reformacije. V Semiču podelili občinska priznanja. Lepo pozdravljeni. V Sloveniji je 31. oktober, dan reformacije. Praznik je namenjen spominu na versko, politično in kulturno gibanje v 16. stoletju, ki je prineslo prvo tiskano knjigo v slovenskem jeziku. Napisal jo je Primož Trubar, s čimer velja za začetnika slovenščine. Protestantski duhovnik Primož Trubar je človek za vse čase, poudarja pastor Evangelijske cerkve Dobrega pastirja Novo mesto. Kakšna nesreča bi bila za naš narod, če ta vizionar ne bi živel med nami. Nekdo je rekel, da Kristus ni Slovenec. Res pa je, da nam je Kristus ravno po Primožu Trubarju spregovoril v slovenskem jeziku. Pastor nadaljuje. Apostol Pavel je zapisal, da bo vsak jezik slavil Boga. Ko je Trubar to prebral, je naredil vse, da Boga slavimo tudi v slovenskem jeziku. Ob rojstvu slovenske knjige je zapisal, odkar svet stoji, se kaj takšnega še ni zgodilo. V množici velikih narodov smo duhovno in državno konstituirani zaradi enega samega moža s pokončno držo. Zaradi Trubarja s knjigo v roki. Če hočemo stati in obstati, kot je trdil on, se moramo zgledovati po njem, trdoživem in delovnem dolencu ter pristnem kristijanu, ki nas vedno sprašuje, kaj je narobe z našo pravo staro vero. Kot podarja Brkič, ima zgodba slovenskega uspeha ime in priimek, Primož Trubar. V roki ni držal orožja, žezla, biča, ampak knjigo. Evangelij, ki osvobaja, razsvetljuje, povezuje, gradi mostove in nas uči ljubiti in odpuščati. Po slovensko lepo mora biti dovolj prostora za vse ljudi, verujoče, neverujoče in drugače verujoče. Brez sprave in dialoga namreč ni prihodnosti, sklene pastor. Ostajamo pri današnjem prazniku, ko se spominjamo dogodka izpred 505 let, ko je nemški menih in profesor Martin Luther na vrata cerkve v Wittenbergu obesil 95 tez, v katerih je zahteval prenovo cerkve. Začela se je reformacija. Ena od idej reformatorjev je bila tudi, naj bodo verske knjige napisane v ljudskem jeziku, kar je vplivalo na razvoj književnosti. Leta 1550 smo tako dobili prvo knjigo v slovenskem jeziku. Katekizem. Napisal jo je Primož Trubar in ji na to dodal še abecednik. Slovenci smo prvo knjigo dobili skoraj 200 let pred ustanovitvijo najstarejše gimnazije na Slovenskem, to je Novomeške, na kateri smo se z dijaki in profesorico slovenščine dotaknili pomena Trubarja in protestantizma. Naši reformatorji, Trubar, Dalmatin, Bohorič, Krelj in ostali, so bili začetniki na vseh področjih in to je nekaj, kar mene izjemno navdušuje. Ne samo, da smo dobili prvo knjigo, dobili smo veliko knjig, dobili smo prevode velikih del. Krona tega je seveda prevod Dalmatinove Biblije. Spremenil se je odnos do jezika, utemeljen je bil slovenski knjižni jezik. Trubar nas je poimenoval Slovenci. Profesorica se dotakne njegovega katekizma, ki je leta 1550 izšel v Tübingenu na Nemškem. Trubar se zaradi cenzure ni smel podpisati s svojim imenom Primož Trubar, pač pa se je potem podpisal kot Rodoljub Ilirski. Zanimivo pa je, da je na strani 202 v pridigi, ki je objavljena, njegovo ime omenjeno v tem smislu, da je bila ta pridiga često od Primoža Trubarja pridigovana. Torej je nekako v knjigi ohranjeno oziroma zapisano njegovo ime. O našem pomembnem rojaku vedo precej povedati tudi dijaki. Primož Trubar je mogel zaradi preganjanja leta 1548 bežati iz Šentjerneja v Nemčijo. Bežal pa je po trgovskih in pa tihotapskih poteh, ki so bile ustaljene. Glede na to, da Primož Trubar nikoli ni imel doma oziroma kot se tudi sam izrazil, nikdir dom, je vseeno, ni vseeno nikoli pozabil svojih ljubih Slovencev. Eva Zupančič poleg Trubarja izpostavlja tudi njegove somišljenike.
Adam Bohrič je leta 1584 napisal prvo slovnico o slovenskem jeziku z naslovom Zimske urice proste. Zanimivo je tudi dejstvo, da je napisana v latinščini in pisal jo je ravno v času, ko je Dalmatin prevajal sveto pismo. In Bohrič mu je pomagal pri jezikovnih dilemah. In ko smo že ravno pri slavnem dvojcu, ali ste vedeli, da je Bohrič Dalmatinov učitelj? Ravno on je prepoznal njegov talent in ga povabil na šolanje na nemško območje. Dalmatinov prevod Biblije tehta kar 7 kg, obsega 1518 strani in je okrašen z 222 lesorezi. Pa še z eno zanimivostjo nam postreže Nejc. Priimek Trubar izhaja iz poklicne oznake Otrobar, kar pomeni mlinar, saj je bil rojen v družini mlinarjev. Dan danes bi se ravno zaradi tega po vsej verjetnosti imenoval kar Primož Mlinar. Ja, v času potje formacije pa je bil priimek Trubar povsem izkoreninjen. In več stoletij po Trubarju si nihče ni upal dati svojemu otroku ime Primož. Naši protestantje in njihovi nasledniki so postavili temelje slovenskemu jeziku in književnosti. To, da je danes slovenščina tako edinstven jezik, ni samoumevno, mi pa si moramo prizadevati k ohranitvi tega jezika in pa da ga uporabljamo v vseh možnih zvrsteh, tudi v slengu in narečju, kadar so za to primerne okoliščine. Spomnimo še, da so med protireformacijo sežigali protestantske knjige. Vendar so katoliškim duhovnikom dovolili uporabljati Dalmatinov prevod Biblije, zato se je do danes ohranilo okoli 100 izvodov, od katekizma pa samo eden. Čeprav je Trubar toliko storil za našo kulturo, pa je bil dolgo odrinjen v pozabo. Šele ob njegovi 400-letnici rojstva leta 1908 so mu v Ljubljani postavili spomenik. Minuli petek pa je bilo praznično v Semiški občini. 28. oktobra je v spomin na ustanovitev Semiške čete leta 1941 na Smuku namreč praznovala občina Semič. Na slovesnosti so podelili naziv častnega občana, dve plaketi in diplomo občine. Poglejmo. Semičani so v petek praznovali že 28. občinski praznik, odkar je leta 1994 občina stopila na samostojno pot. Sem zelo zadovoljna, mislim, da imamo veliko pokazati, tudi če strnem svoj triletni mandat, nekako smo popisali vse te ta večje investicije in kar preko 30 milijonov evrov se jih je nabralo, tako da mislim, da ta številka sama zase pove, da smo tudi nekaj naredili. Na slovesnosti so najpomembnejše naložbe tudi izpostavili ter seveda podelili najvišja občinska priznanja. Naziv častnega občana občine Semič je prejel župnik župnije Semič in soupravitelj župnije Črmošnice Luka Zidanšek za neprecenljiv doprinos k spoštovanju, negovanju ter bogatenju semiške kulturne, zgodovinske in sakralne dediščine. In so predvsem vesel, da so občani in farani prepoznali, da je skrb za našo farno cerkev ali nasploh vse cerkve po fari naša skupna skrb. In da niso to le, ni to, bom rekel, kaprica župnika ali ne vem kaj, ampak da se vsi trudimo, da bi to, kar so naši predniki naredili, da bi to ohranili. Za dolgoletno prostovoljno delo vaški skupnosti Cerovec, gasilskem društvu Črešnjevec, lovski družini Smuk Semič in številnih drugih organizacijah je plaketo občine Semič prejel Marjan Ogulin. Pomeni mi veliko, ker nisem niti pričakoval nikoli, da bi ga dobil. Ne? In tako, ko sem zvedel, sem bil kar vesel. In lahko rečem, da sem jih tudi zaslužil. Ne? Plaketo si je za življenjsko delo in večletne uspehe na področju gasilstva ter dela v vaški skupnosti zaslužil tudi Alojzij Simonič. Plaketa mi veliko pomeni, bil sem zelo presenečen tudi, ne, ko sem jo dobil. Ne. Lepo se zahvaljujem predlagatelju Francu Movrnu, ne, in gasilkam, gasilcem, ki so mi pomagali, me spodbujali in da smo veliko naredili v društvu. Na slovesnosti, ki so jo s kulturnim programom obogatili Semiška godba na Pihala in kulturno društvo Orel Semič, so podelili še diplomo občine. Prejel jo je Dušan Simonič in sicer za dolgoletno prostovoljno delo v Konjerejskem društvu in drugih občinskih društvih. Vsak ne more dobiti tako priznanje in sem ponosen, da so me tudi
predlagali konjeresko društvo Semič in vsi člani in sem res, čast mi je za tako veliko priznanje. Za zaključek praznovanja so obiskovalci prisluhnili še koncertu Mance iz Majlove. Praznični ponedeljek se preveša v večer. Naj bo napolnjen s spoštovanjem do jezika, zgodovine in kulture, spominjanjem na naše prednike in njihove dosežke. Predvsem pa z zavedanjem, da bi bila danes naša življenja brez preteklih odločitev in dosežkov popolnoma drugačna. Hvala za vašo pozornost in bodite lepo.